Živjo, naš fotodan se je začel. Začeli smo ga klele v Stožicah, kjer bomo poslikali in posneli športen outfit, ki nam ga je pripravil Humel. Posnamemo še Migi Migi, klej imamo eno ful zabavno stvar, ki jo boste videli šele na finalni prireditvi. Pol se predstavimo na kosilo in zaključimo v Luna Parku, kjer posnamemo in poslikamo Pepe Jeans obutev, Modijana hlače in pa Nara Kamiči srajčke. Tako da, pejt z nami! Vsako leto pripravi take lepe pokale za dogodek Mi športa Slovenije. Maruša, probi tale kipec! Pujte, migite, migite! Kaj da bi bumerang? Kako je bilo? Fenomenalno, ekipa je super. Punce so pridne. A veta, kam gremo zdaj, ko smo zaključili? Zdaj gremo, kaj? Jest! Pa pa Luna Park. Jest, to, to. Pa pa Luna Park, pa se ga bo malo zabavati. Hvala Derbi za dobro malico. Čakat in se vidimo v naslednjem vlogu. Čau!